V času, ko se čudimo krilaticam zahodnjaške propagande, ki je v svoji rusofobiji in vojni histeriji šla celo tako daleč, da knjige enega najpomembnejših evropskih pisateljev, Fjodorja Mihajloviča Dostojevskega, rojenega leta 1821 in umrlega leta 1881, obsoja na bunker, češ, da je povezan s sodobnim ruskim predsednikom Vladimirjem Putinom, ki ga, mimogrede rečeno, Zahod prav tako pretirano demonizira, pri čemer seveda prikladno pozablja omeniti vlogo Zahoda z ZDA na čelu pri Majdanu, kar je bil nasilni državni prevrat v Ukrajini leta 2014 in zahodnjaško podporo ukrajinskim neonacističnim skupinam, ki se izživljajo nad avtohtonim ruskim prebivalstvom in tako kot recimo v masakru v Odesi leta 2014, tik po Majdanu, in niti ne skrivajo, da so si za cilj zastavili etnično čiščenje ukrajinskega ozemlja. V tem času torej slovanski fokus zadobiva še novo in še pomembnejše poslanstvo. Na prvem mestu nas mora opomniti, da smo tudi Slovenci del slovanskega sveta. V okviru tega sveta med Slovani je od nekdaj tekla zelo živahna kulturna izmenjava. Prvi viri o tem so povezani s prihodom bratov Konstantina oziroma Cirila in Metoda v Veliko Moravsko kneževino v 9. stoletju. Vzajemnost in množično sodelovanje pa sta se še posebej okrepila po pomladi narodov leta 1848. Rada bi poudarila, da je kulturna dediščina bogastvo, ki nam ga ustvarjalci zapuščajo z željo, da bi s svojimi deli dosegli druge ljudi oziroma soljudi. Zato je naša glavna naloga poskrbeti za to, da najpomembnejša dela iz zakladnice svetovne literature, tudi izpod peresa Fjodorja Mihajloviča Dostojevskega ali pa Ane Frank, da ta dela torej nikoli več ne bodo pristala na seznamu prepovedanih del. In to samo zato, ker jih je tako označila neka sumljiva ideologija. Če pa bi se slučajno ta dela na seznamu prepovedanih del znašla, oziroma v bunkerju, potem ste lahko prepričani, da se bomo na ves glas borili proti temu oziroma pozivali k temu, da beremo ta dela in da ohranjamo dragocene izvode za naše zanamce. To, kar se dogaja zdaj, je namreč nedvomno cenzura. Hkrati bi rada svetu, oziroma se mi zdi pomembno, da svetu jasno sporočimo, da se ne bomo pustili preslepiti propagandnemu aparatu vojne mašinerije. Odkar smo na lastne oči videli posledice vojne v Bosni in Hercegovini in po televiziji spremljali etnično čiščenje v Afriki, naprimer v Ruandi, od takrat naprej zelo dobro vemo, kaj je vojna in tudi to, da vojna navadnim ljudem še nikoli ni prinesla nič dobrega. Nasprotno, od nje, od vojne, ima vedno korist samo peščica ljudi, vojnih dobičkarjev, ki se okoriščajo z nesrečo drugih. Vojni dobičkarji vselej čepijo nekje na varnem, zunaj vojnega območja in seveda preštevajo vojni dobiček. Življenja in domove izgubljajo navadni ljudje, civilno prebivalstvo, tisti ljudje, ki niso bogati. Kadar kje izbruhne vojna, bi moralo biti samoumevno, da si ves svet prizadeva za to, da bi sprti strani čim prej sedli za pogajalsko mizo. Še najbolje, če to storita še preden konflikt eskalira v vojno nasilje. Zato to poslanico izkoriščam tudi zato,
da ostro obsodim vojne apetite katerekoli velesile, ki si v svoji aroganci zamišlja, da lahko upravlja oziroma se igra s človeškimi življenji milijonov prebivalcev planeta Zemlje. Tega ne bomo dopustili. No, pasaran.